Spoštovani kupci, še nekaj minut in mega trgovinski center Orion bo za nocoj zaprl svoje vrata. 10 let, odkar so odprli ta trgovinski center, že hodiva sem in pijeva kavo in gin tonik in Bailey. Original Irish cream v kavi. In kupujeva reči, ki jih ne potrebujeva. Na, šenkam ti jo. Ne, to pa ne moram, ne. Torbica je bila spontana ideja, ves teden si jo gledala. Zdela se nama je, da je boš vesela. Ja, saj sem je vesela, zelo. In jaz se nasmehnem in velikodušno plačam znižanje, ki ga ni. Ne pa da tajijo, da lažejo, da me imajo za butasto. Tega ne prenesem. Najrajš ima pa športne hlačke, takih živih barov, modre trkiz, ne? Pa svetlo rdeče, a ne tako svatu človek. Res, nič mi ne manjka, imam dve krasni prijateljci in vsako popoldne lahko preživim z dobrimi ljudmi, med lepimi predmeti. Če si pa kakšnega zaželim, si ga pa lahko celo kupam. Jaz si v življenju nisem predstavljala, da bom iskala srečo v nakupovalnem centru. To tvoja izbira. Kdo misliš, da si je izmislil vse to, a? Ljudje. Ti pa tiho, pojma nimaš. Zato bolne, srečne, ker se lahko dotikamo pisanih papirjev, šušteče embalaže, ker lahko vonjamo pralne praške. Zadete smo očistili. Drogiramo se s parfumiranim toaletnim papirjem. Prihaja nam ob večeračkah. In ko pridemo domov z vsemi paketki in vrečkami, imamo občutek, da smo nekaj naredile iz svojega življenja, da je svet po naši meri. In tam so bile tri ženske, približno takšne, kot smo mi. In ves čas so si želele drugam. V Moskvo, v Moskvo. En drug je pa rekel, na turistično agencijo pa direkt v Moskvo, to bi jim jaz svetval. Smo se smejali. Komedija. Na koncu tri ženske ne grejo v Moskvo. Ne premaknejo se. Svet gre naprej, one pa ostanejo za ploto. Edine reči, ki sem si v življenju upala zares želeti, so bile stvari na policah trgovin. Tudi če so bile drage, nedosegljive, sem pa šparala, zbirala sem denar, se odrekala in sem si jih na koncu kupila in sem mislila, da je to sreča. Ampak vi dve ste mi odprli oči, ja! To ni to, kupiš in si srečen, vse ostalo je pa nedosegljivo. Zapiramo. Še zadnjič upozarjam obiskovalce, ne grejo predsven iz nakupovalnega centra, ker bomo ugasnili luči. Ej, kaj moraš reči?